Hvala, živo, tlele smo na Šopcu. Se hladimo. Voda precej osvežujoča, sicer ne najbolj čista. Kamp je poln. Bi pa nekaj drugega povedal, ker opažam zadnjih 8 let, da večina žensk, tudi kar precej moških, se pozdravlja z čau. Čau, čau. Čau, čau. No, čau, čau izhaja iz besede italijanske scavio, scavio, in tako so Italijani klicali slovenske sužnje. In ta beseda se je prijela v slovenskem izrazoslovju, besedoslovju leta 2011, julija, ko so vsak dan vrteli, 10-krat na dan, skladbo čau, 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 ne boš mi več lagal. No, ta skladba je kmalo izginila iz zgodovine, ampak je pa dosegla svoj namen, ki ga je imel producent oziroma pisec te glasbe oziroma besedila, da Slovenci in Slovenki se začnejo pozdravljati z čau. Se kar dober prijel. No, predtem so se pozdravljali z adijo. No, tudi zdaj se večina ljudi pozdravlja z adijo, predvsem tisti, ki ne hodijo v cerkev. Dio je Bog, a Dio je pa z Bogom po italijansko. In pač to moram zdaj vsakmu povedati, ker me pozdrav tako, da bo vedel, kaj govori. Tako da, živjo, lepo se mejte, oj, se vidimo v naslednjem filmčku.